Sem Anej iz skupine Norea in poslušate oddajo Radioaktivno. Skupina Norea z novim albumom Setev. Miniatura je bila uvodna v današnjo predstavitev, Anej, član zasedbe, pa z mano v oddaji Radioaktivno. Zdravo. Živijo. Po kar nekaj časa, oziroma po dolgem času v našem studiu. Ja, se je bilo eno par stvari vmes, sam meni ni uspelo v Ormož priti kaj. Kar nekaj živih albumov se mi je zgodilo, če se prav spomnim. Dejansko dva sta se zgodila vmes. En je bil projekt z Janjem Kovačičem in Lauro Kranc, to je bil projekt Kilt Roberta Burnsa, kjer smo pač eno škotske stvari bolj prevedene slovenščino delali. Drugo pa bil projekt z orkestrom Nova, ki smo pa dali album Nova Keltika, to pa je z enim takim godalnim komornim orkestrom iz Nove Gorice. Čeprav gremo z imenom Norea v preteklost, gremo z glasbo v sedanjost in prihodnost? Ali tudi kaj v preteklost? Mislim, je imaginarno se kar nazaj v preteklost oziroma je pa v prihodnost to, da je to naš prvi album, ki je v celoti avtorski. Ne? Prej smo se bolj na ljudsko glasbo naslanjali, se še zmer idejno in imaginarno in v formi, ampak je pa same pesmi in skladbe so pa avtorske tokrat. Pomeni, da ste zazrti v prihodnost, da ne gledate samo preteklost in jemljete nekih tradicionalnih pesmi? Tako, radi imamo različne izzive na različnih albumih in ta je bil specifično za to, kaj bo pa v prihodnosti, pa v tem trenutku še ne znam povedati. Evo. Moram priznati, da ste me malo presenetili, kajti 2 albuma v 2 letih, sedaj pa kar 3 zapored. Zgodi se. Ni bil plan tak, ampak pač tako se je zgodil. Delali smo pač te projekte z gosti, oziroma ali smo mi bili njihovi gosti, ali so oni naši, odvisno kako gledaš. Pač čez leta, ko igraš glasbo, si nabereš prijatelje in pol se stvari pač včasih zgodijo. Pomeni, da ste bili v zadnjih letih zelo dosti v studijih in na odrih? V studiu jih v bistvu niti ne toliko. V studiu smo na zadnji bili 2018, 2019 smo pa izdali Poleviže. Smo pa kar veliko po odrih potem igrali, ker ta prejšnja 2 albuma sta bila oba v živo posneta. Ne? Intervju oziroma ta pogovor sva pričela s miniaturo. Ne nazadnje je tudi miniaturna dolžina. Tako, zato je tudi miniatura. Ta komad je melodijo, pač bom malo povedal, kdo je melodije napisal, ker aranžirali smo vse komade skupaj, vse smo vsi prispevali, ampak generalno je ta od violinistke Ane Novak, kakor bo tudi naslednji. Je pa ta melodija nastala, ko smo jaz, Ani pa Robi delali en projekt za mini teater v Ljubljani, v Stari Ljubljani, ampak smo jo spet spremenili zdaj za Noreo, pa je potem nastal ta miniaturca za začetek albuma. Druga bo pa prav primerna za kraj, v katerem smo sedaj, Castle Party. Tako, ta je pa na besedilo, ta besedilo je tole od Joycea, melodije je pa spet od Ane Novak. In je to zabava na gradu? Katerenkoli? Lahko, je pa specifično eni zlatolaski. Naj odloži knjigo in se pride malo zabavati. Malo mistike, malo mistične zgodbe. Tako. Singing a merry air, my book is closed, I read no more, watching the fire dance on the floor.
is singing through the gloom, singing and singing a merry air. Lean out the window, golden hair. Singing a merry air. Lean out the window, golden hair. Castle Party in Norea z albuma Setev. A ne, v zadnjem času si za intervjuje pomagam za pripravo teh intervjujev z umetno inteligenco in ko sem v Copilota vpisal Norea, mi napiše, da o vas ne ve popolnoma nič, ne se skupaj malo bolj specificiram, da ni prepričan sploh, kaj sprašujem. Zanimivo. Ja, glej, vseeno smo majhen band v majhni državi, čez čas se pa mogoče tudi kaj najde, ne? Zdaj to, ste specifično o glasbeni skupini Norea spraševali ali Norea na splošno, kaj ti bi mogel pa vedeti, kaj povedati, no? No, potem dodam, ker sem bolj pameten še vedno od UIE-a. Tako? Norea band, takrat pa že ve, da ste 5-članska zasedba iz Slovenije. Aha, dobro. Mislim, da tudi zadela, ker pravi, da igrate tradicionalno irsko, škotsko in bretonsko glasbo. Tako, ja, v tem je bil predvsem naš začetek. Potem pa smo z leti malo druge stvari zajadrali, ne, z vižami v bolj slovensko ljudsko tudi, zdaj pa še malo bolj v avtorsko. Čeprav pa so vseeno te korenine, te glasbe slišene tudi sedaj na setve. Ja, seveda. Tudi način aranžiranja pa to veliko izhaja iz poslušanja, kako pač skupine v irski tradicionalni glasbi ustvarjajo. Veliko navdiha in načina oblikovanja komadov, ja, bo treba kar reči, izvira iz tega sveta, no. Kako pa to povezati s slovensko tradicionalno glasbo? V bistvu bilo lažje, kakor bi si človek mislil. Mislim, ljudska glasba nasplošno je med sabo, še posebej znotraj Evrope, si ni tako tuje. Obravnava iste teme, tudi glasbene forme niso tako drugačne. Gre se predvsem za način aranžiranja, inštrumentarja. Tu pa pač melodijo se lahko na inštrument z enega konca sveta zaigra ali pa z drugega. Čeprav pa so melosi različni, naprimer naš melos, bretonski melos, skandinavski melos, vzhodnoevropski melos, slovanski. Ja, vsi so, sam je pa med njimi tudi toliko podobnosti, toliko enih paralel, da ni spet to tako težko prenašati. So seveda neki detajli, kakšni okraski se delajo, so detajli, kako se frazira recimo v različnih glasbah, ampak več, ko poslušaš ljudske glasbe po Evropi, sej začneš ločiti med njimi, po drugi strani pa vidiš tudi, kje so paralele, pa kje so dejansko stvari, ki so zelo sorodne med sabo, ne. Kdo od vas v bendu se najbolj posveča študiju teh razlik in tej glasbi in tej glasbeni tradiciji? Jaz bi rekel, da jaz pa Robi smo po moje še največja navdušenca, ampak vse nas vse zanima, so vsi tudi v tem, no. Ampak
tudi kar se tiče inštrumentarija, pa to z Robijem smo nekako, najraje imamo nekako te neke eksotične inštrumente, pa imamo jih cel kup doma. Ne nazadnje, vsi morate delati v tem, kaj ti prej si dejal, da aranžmaje pripravljate skupaj. Tako. Vse, kar je na albumu, je zaranžirano skupaj v skupini. No. Tretja, ki vas pustila, bo Setev, tudi aktualni singel podprt z videospotom na odličnih lokacijah, fotogeničnih lokacijah. Tako, ne bom šel zdaj detajle, kje vse smo bili. Je pa to naredil za nas Blaž Trušnovec iz Tolmina. Smo ga pa najdel, ker je naredil za Bakalino Veliko dva zelo čudovita, celo več spotov, ne vem, koliko jih zdaj že za njih naredil. In je nam njegov način vizualizacije bil zelo všeč. Pa smo ga poklicali, če bi bil za, pa je bil za. Mu je bila tudi glasba všeč, tako da ja, smo zelo zadovoljni z izdelkom, ki je nastal. Daj sonce in dež nam pomladi glasnik, daj modro in jasno nebo, daj prst nam in vodo, da glas do zori, da zime nikdar več ne bo. Preženi nam since, pomladi glasnik, preženi drget in temo. Ogrej naše roke, ogrej nam kosti, naj zime nikdar več ne bo. Daj solze odtaje, pomladi glasnik, za brata, za mojo sestro, za malega sinka, ki mirno zdaj spi, saj zime nikdar več ne bo. Setev, naslovna skladba novega albuma skupine Norea, a ne je z mano. Prej sem dejal, da ste petčlanska zasedba, to drži. Kdo je kdo v zasedbi, ste se kaj kadrovsko spremenili? Ne, zdaj smo pa že 8 let. Ja, 8 let, da se Robi pridružil, 2017 bi jaz rekel. Tako da 6, pretiravam. 6 let smo zdaj že stabilni.
Tako da jaz predvsem predzebam flaute na tem albumu. Je tudi en delček z galicijskimi dudami, pa irski buzuki imam na tem albumu. Potem Ana Novak je na violini, Gašper Šinkovec na kitari, Stanči Škarja kontrabas, pa Robert Bonnet, klarinet, irske dude, kaj še, bas Juhiko na enem komadu, glavnem cel kup enih zadev igra. Irske piščali, da nam pozabijo, glavnem pač, ja. Naštel si nekaj inštrumentov, za katerimi sploh ni jasno, kaj so. Ja, malo smo se igrali z zvoki tudi več na tem albumu, kakor smo se prej. Zdaj, mogoče na koncertih spadajo recimo odrobje irske dude zanimive, ker vsi smo jih slišali, ker se jih uporablja v velik filmskih soundtrackih, ne? Ker ima en tak lep zvok. Včasih se zgodi, recimo v Braveheartu ni ene sekunde slišati, mogoče se lažem, ampak večinoma so v filmu irske dude se slišati. Kljub temu, ko so na zaslovno škotske, so irske posnete v bistvu. To je en tak inštrument, v bas Juhiko recimo uporablja bomo pol še v komadu Odidi svobodno in to je pa en tako godalo ljudsko, no, iz Finske. Ja, radi imamo tudi malo egzotike takih inštrumentov. Kakšne pa so potem razlike med irskimi in škotskimi dudami, ki jih vsi poznamo? V glasnosti, v tonaliteti, v zvoku, vse dude so bile po celi Evropi. Zdaj je odvisno, koliko so se kje ohranile, tudi v slovenskem prostoru so bile. Malo so slabše ohranjene sicer, kar je to, ampak pač drugače zvenijo, drugače se jih malo igra. Tišje so, predvsem tišje so, veliko bolj komorne so kot škotske. Čeprav imajo tudi Škoti svojo obliko komornih dud, Scottish small pipes. Je to ena taka. Dude so eno tako področje, ki je zelo zabavno začeti raziskovati. No. Omenil si tudi številne piščale? Ja, piščali. Jaz igram recimo leseno flauto, ki je po tehnologiji, zdaj sicer moje sodobno narejena, ampak po tehnologiji je to predhodnica te srebrne flaute prečne, ki jo poznamo. Moja ima zdaj 8 tipk, lahko imajo 6, 5, odvisno pač iz katere države so bile, ker to še ni bilo tako uniformirano, kakor je zdaj. Se pa nekako ohranilo v irski glasbi, pa se zdaj kar malo prenesel ker je zelo fajn inštrument za igrati ljudsko glasbo, ker ti omogoča več nekih okraskov, kakor recimo pač srebrna flauta. Z Robijem oba igramo te irske piščali. Še ena stvar, ki jo ima Robi, je končovka, to je pa ena taka alikvotna flauta, no, bi rekel. Ja, se kar nabrali nekih različnih inštrumentov. Vidim, da ima vsak zaposleni pri Noreji več delovnih mest. Ja. Oziroma več rekvizitov, ki jih mora obvladati. Tako. Ne samo enega. Ja, je to del zabave. Ja. Tudi vokal upravljate vsi potem? Ja, razen Stančija. Stanči ni nič pel na tem albumu. Basist. Naslednja, ki jo bo spustila, bo Cracker. Tako. To je pa instrumentalna skladba, ki jo je pa Gašper Šinkovec napisal. Pa smo jo potem skupaj zaranžirali.
Skupina Norea oddaja Radioaktivno, je z mano Anej, Setev je album, ki ga predstavljava. Setev je že vaš 5. album po vrsti. Ja, če bi štel še tiste demo, ta prvi bi bil 6. že v bistvu. Ampak rečemo 5. ja. Prvega, če se prav spomnim, so predstavljala Moments to Treasure. Tako. To je bil prvi malo bolj orenk izdelek, rečemo tako, ja. Tako. Potem so sledile Viže. Ja, Viže so pa bile tisto, ko smo se spustili bolj v slovensko ljudsko glasbo, pa smo kombinirali z tem, kar smo se že prej naučili, se pravi irska, škotska, bretonska. Prej si omenil 2 albuma, ki sta išla v živo, Kilt Roberta Burnsa ter Nova Keltika. Če še mogoče rečeš nekaj o prvem? To je bilo pa sodelovanje na povabilo Janija Kovačiča. On je imel eno kantato Veseli berači že prevedeno, ki je Janez Menad prevedel, če se prav spomnim. In on to že igral enkrat v 90-ih z eno drugo zasedbo. Potem pa nas je slišal, pa po nekih vezah smo se tudi poznali, pa je vprašal, ali bi mi to skupaj naredili, ta projekt. Smo začeli delati, bilo zabavno, pa smo imeli par špilov. In eden je bil takrat glih korona tolkla in nekaj je bilo špilo, ampak manj, kakor smo sicer mislili, da jih bo. In smo imeli v Vodnikovi domačiji v Ljubljani je bil nas koncert in smo ga na srečo posneli, ker je bil zelo fajn. In smo poslušali tisto, pa smo rekli, to je pa dobro, kaj pa če bi mi to kar izdali. Tako da par stvari se je poklapalo to. No. Poklapalo se to, da smo se glih takrat dobili, da smo imeli čas ustvarjati v bistvu, ne, ker marsikaj tudi komad, ki je na setvi, je v času korone nastal, ne, smo bili malo zaprti. Pa ta koncert smo na srečo posneli, tako da se je potem izšlo. Nova Keltika pa je bil potem popolnoma nek drugačen projekt. Ja, Nova Keltika pa je prišla na povabilo orkestra Nova, ki deluje v Gorici in ima en tak godalni komorni orkester. Vodi ga par, kako bi rekel, mentoric, je pa potem kar neki, sicer malo razpona v starosti, ampak rečemo kar dost mlad orkester in so hoteli itak že imeti nek tak, rečemo, irski en koncert nastop. Smo pa mi malo nasproti prišli, pa smo rekli, kaj pa če bi mi imeli pa naše komade, pa mi imamo že en aranžmaje, se to zaranžiralo za orkester. Potem smo pa tudi iz izkušenj smo rekli, dajmo mi tudi malo posneti te koncerte, če jih že imamo. In ta album je pa bil posnet na 2 koncertih, delno v Novi Gorici, delno pa v Filharmoniji v Ljubljani. Če odšteva ta 2 albuma v živo, lahko primerjaš vse tiste 3 studijske med sabo. Je možno vleči neko rdečo nit, koliko ste teh leti napredovali? Predvsem smo se veliko naučili, kako se stvari lotiti. Vsak je bil poseben na svoj način. Ne? Moments to Treasure smo recimo posneli na eni domačiji na Krasu v Volčjem gradu. Smo si nekaj opreme sposodili, nekaj smo s sabo pripeljali in je bilo zelo dobro, ker smo pač spali na tisti domačiji, jedli smo tam, pač zimprovizirali smo se en tak studio in nam je bilo pač ena taka posebna izkušnja je bila, ampak je bilo par stvari za zboljšati. Potem smo šli v studio v Dekane, v York, da smo posneli Viže. Tudi tokrat smo pač imeli tak studio, da smo lahko tam prespali, ker to nam je dosti pomembno, ne, da ko delamo album, da ga delamo vsi skupaj. Pa smo ugotovili, da bi se lahko malo bolj pripravili, ker Viže smo dokončavali aranžmaje še kak teden, preden smo šli v studio. Tako da bi lahko imeli boljše zvadene stvari, boljš bi lahko imeli predgledom na to, kar se dogaja. Ne? Ker potem smo bili v studiu, aha, a ti pa to tu špilaš? Ok, potem jaz smo, tako da je bila ta izkušnja z tega stališča zelo koristna, ker tokrat smo pa še naredili predprodukcijo, čeprav smo tudi kak dan ali 2 dokončevali pred studijom, ampak smo bili boljše pripravljeni, rečemo tako. No. Tokrat smo pa šli na Dolenjskem Borštu v studio Štala, ki pa tudi omogoča, da prespimo tam, ker nam to pač ful pomeni, da smo skupaj, ker večino je nekaj, ne snemamo, večinoma osnov komadov posnamemo skupaj. Moje mnenje je pa tudi mnenje ostalih v tem bendu je, da je to muzika, ki živi od tega, da se igra skupaj. In pač od tega ne odstopamo in zmeraj vse komade posnamemo, vse je osnovo skupaj. No. Je pol kakšna stvar se nasname, kak dodatek, še posebej na tem albumu smo malo delali, da bi malo bolj sproducirali vse skupaj. Ampak tisto živost pa vseeno probamo doseči s tem, da igramo skupaj. Čeprav ste bili v studiu Štala, niste delali Štale? Ne, je pa to stara predelana Štala v studiu, zato se reče studio Štala. Naslednja, ki bo vas pustila, bo Za smeh bi dal srce. Tako.
Mogoče bi še eno stvar povedal, ki sem pri setvi pozabil. Vsi teksti, ki so v slovenščini na tem albumu, so iz knjig Jakobe Konde Skrivnost srži. To so fantazijske knjige, ki se naslanjajo nekako na slovansko mitologijo. Tako da vse, kar je v slovenščini na tem albumu, je iz teh knjig. Lasje kot žita so poljana, jezera oči, ustnice kot med so sladke, sočne da boli. Je zadnja vabi, joj prejo, iziblje se ko gre, čeprav je mokih oskablan, je prsi buči dve. Oj, kako sem bil prevzet, ko prvič videl sem njen cvet. Oj, kako sem bil pijan, ko dala mi je svoj. Srce, med buče bi dal obraz, še kaj med noge. Oj, kako sem bil prevzet, okusil sem njen sladki cvet. Oj, kako sem bil pijan, objela jo je moja dan. Sem k njej prišel, da bi jo spet ogrel, da bi za roko prosil jo, zavedno jo imel. Kaj zagledajo oči, ko vstopil sem gorje, je naga bila in tam na njej so sopli tri možje. Oj, kako sem besen bil, kot cvet je pred menoj se gnil, od vina tokrat bil pijan, v pesem stiskal svoj. Strnišče so lasje postali, brezni sta oči, ustnice so zdaj strupene padle, da boli. Nje zadnja joj prejoj visi, opleta zdaj ko gre, v okih oska ni nič več, v beli buči dve. A jaz še vedno sem vesel, še vedno lep in mlad, še dekli z drugih bom lahko imel, ko pride spet pomlad. Laj, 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 Za smeh bi dal srce in Norea v oddaji Radioaktivno. Bogat izdelek ste nam pripravili, dobrih 48 minut glasbe z računa računalnik. Sej pravim, nabralo se je, kar nekaj tega je v času korone nastalo. Tako da ja, nekaj materijala se pa nabere v parih letih. 14 skladb, gre pa za kombinacijo vokalno-instrumentalnih kot instrumentalnih samih. Tako, mi smo od začetka, to je pa tisti nekak izvor iz irske glasbe, kjer imajo močno tradicijo pač instrumentalne glasbe, predvsem plesne glasbe, ki je tudi v Sloveniji bila nekoč močna, da se plesne viže se zmer godlo, se ni zraven pelo in nekako to radi ohranjamo, ker nam je zelo zabavno samo igrati, pa ne pet. Tako da pridejo tudi taki komadi, kakor je tudi naslednji in ta je pa nekako nastal od Gašperja Šinkovca in se zelo zgledoval po bretonskih plesnih vižah. Ampak po nobeni plesni obliki specifično, zato smo sam dali naslov dans kot ples. Pa je kar zavrtivo? Lahko.
Dans in Norea z albuma Setev. Prej si že omenjal besedila, so tako v slovenščini kot tudi v angleščini. Drži. Kot sem povedal, kar je v slovenščini od Jakobe Konde, kar je pa v angleščini na tem albumu, je pa od Jamesa Joycea. Tudi naslednji je Ametist in mislim, da iz zbirke Chamber Music oziroma komorna glasba. Ampak do naslednje skladbe še prideva. Glede na naslov pa vidim, da ste vzeli dobro seme, da ste sejali. Ja, sej pravim, inspiracija za te besedila veliko izvirajo, tudi naslov albuma iz tega komada Setev, ki nekako ponazarja tisto upanje po dolgi zimi, po neko novo obdobje, ki jo tudi Setev predstavlja potem v upanje na prihodnost, v delo in tudi pač lažje čase v prihodnosti, rečemo tako. In nazadnje, da potem čim več obrodi na poletje oziroma jesen. Tako je, ja, drži. Je zelo zabavno, potem ko smo že praktično imeli vse narejeno, smo se spomnili, da Laura Kranjc ima duo zasedbo Zajtrk in je oni dva sta pa imela še pred nami album Žetev. Tako da pa ni bilo to namenoma. Vsi smo prijatelji, pa smo se kaj, točno to, ja, res. Če ste se vse te slovenske folk etno zasedbe združile, boste potem na koncu imeli celoten proces. Čist možno je. Od januarja, ko se bolj manj počiva, do tiste spomladnih opravil na njivi, poletnih, jesenskih, do potem decembra, ko se zopet počiva, bolj manj. Ja, sej so že marske, kakšne stvari so se že bile. Kako mi je zdaj že Janez dal Kresno noč ali nekaj takega, ne? Tako. Ja. Evo. Smo že poleti. Ste album zasnovali kot neko zgodbo? Najprej ne. V osnovi so bili pač to avtorski komadi pač članov benda, ki smo jih pač zaranžirali. Ampak potem, ko jih pa nabereš na kup, vsem probaš album skup se zložiti, da ima nek dramaturški lok. Ne? Ni pa bilo nekega koncepta, ki bi pa šel čez cel album, razen to, da so pač avtorski komadi, kar pač do zdaj nismo delali. In če se skupaj še povežete z literaturo, kot ste, potem je to. Tako. Naslednja je tista, ki si jo že omenjal. Tako, Ametist, pa spet Ana naredila glasbo na tekst Jamesa Joycea. From amethyst to deep and deeper blue.
Noreja album Setev, a ne iz mano vodaje Radioaktivno. Ko pogledamo naslovnico, vidimo sejavko na njej. Tako, to je nekako taka, je slika, ampak je probana malo abstraktna biti, malo, da ni čisto najbolj jasno, ampak ja, gre za ponazoritev sejanja. Tako. Jaz takoj preberem, abstraktno mi je običajno bilo blizu. Ja, to je bila ideja, ja. Z albuma ste do sedaj predstavili Setev kot singl, tudi ga podprli z videom. Je res. Pač to nekako nam je bil najbolj impozanten komad, ki ga imamo na albumu, mogoče tudi najbolj radijski. A je najboljši, prepuščam drugim, je pa zagotovo, se mi zdi, najbolj singlovski komad, ki je na tem albumu. Je danes videoprodukcija še nujno za podporo glasbe? Ne, jaz mislim, da ne, ker ni niti tudi nekih, razen YouTuba, ni nekih platform, kjer bi se to veliko kazali. Tudi promocijsko ne naredi toliko veliko, je pa fajn, da se podpre izdelek, tudi z enim takim vizualnim izdelkom zraven, da se podpre zgodbo, da je to neka celota, pač album in spot, pa zdaj pa lahko špilamo v živo. Kot sem dejal že prej, sem si pogledal Setev video in moram reči, da se ne vidim, kako je naša država lepa. Oj, zelo, zelo. Se pravi, mogoče smo bili kje malo v sivem območju, kar se legalnosti tiče, ampak nismo nič škode naredili, tako bomo rekli. Ko je Cerkniško jezero v kadru, potem je vedno BP. Ja, pa tako lepo. Tisti dan je bil tako lep, ko smo snemali. Res smo imeli srečo z vremenom, no, ko smo se lotili tega snemanja takrat. Pa po Rakovem Škocjanu, čudovito, prav res čudovit dan. Naslednja, ki jo bova spustila, bo Ordinary Day. Ja, ta ima eno tako lušno zgodbico za sabo. Ta je od Robija in on je rekel, da celotne te, ko so 3 viže v stilu džiga irskega, da ponazarijo njegov običajen dan, zato Ordinary Day. Začne se z eno tako ponazoritvijo budilke, na kar opiše skozi melodijo njegovo ženo, ki zelo rada govori zjutraj, bolj jutranji človek, medtem ko Robi ni jutranji človek. Drug komad nekako ponazarja tisto gužvo na poti na šiht in potem v šihtu. Ta tretja viža pa nekako ponazarja, ko se vrne nazaj domov, pa ga kuža počaka. Tako da en tak tipičen dan Robijev skozi melodije.
Setev je album, ki ga danes vrtimo v oddaji Radioaktivno, zasedbe Norea, Anej je z mano. Prvo predstavitev ste že imeli. Ja, smo pa v Ljubljani v festivalni dvorani smo naredili en tak predstavitveni koncert, tudi nekaj gostov je bilo, ampak o tem bova še, ja, to sem pozabil povedati, za smeh bi dal srce, smo imeli par gostov, ki so peli na tem albumu. Kako so poslušalci sprejeli vaš novi izdelek, ki ste ga verjetno prepletli še s katerimi starejšimi vižami? Ja, dejansko smo šli malo po vrsti, preden smo čisto prišli do tega albuma. Ok, smo začeli z nekaj iz tega, ampak potem smo pa šli dejansko od demota naprej par komadov odigrati, no. Da se pa vseeno spomnimo, od kje smo prišli, preden smo prišli do sem. Poslušalci navdušeni? Ja, ko so bili, zato so pa bili tam, ne. Ne, imamo zdaj že nekaj zvestih poslušalcev, ki jim pač očitno to, kar delamo, zelo odgovarja, kar nas zelo veseli, no. Je fajn videti, da si nabereš neko poslušalstvo čez leta, ne. Tako da, in da narediš ta koncert in da pridejo ljudje, je zelo lepo, no. Čeprav pa to glasba za širše območje, kot je samo sončna stran Alp? Upam, bomo videli. Ne, smo igrali že veliko po tujini, zdaj da bi pa rekel, da smo pa nek prodor naredili, nismo, ne. Večinoma vseeno še po Sloveniji igramo, smo pa bili na par festivalih že po tujini. Bomo poprobali še malo na tem delati, no, da se še več špilov v tujini zbukiramo, pa da se mogoče razširi potem dalje. Tudi tam, odkoder ste vlekli korenine, Irska, Škotska? Zdaj, v tej zasedbi točno ne. Smo bili še malo drugačni, bože milo, 2012 na zadnje na Irski. Britanijo mi še žal ni uspelo iti, Škotsko sem bil pač osebno sam. Bili smo pa v Španiji, v Galiciji. To smo pa bili 2016 na enem večjih festivalov keltske glasbe v Ortigueiri. To je pa festival, keltske glasbe v Ortigueiri. Bo treba kaj blokirati za prihodnje leto? Ja, pač fora je, da je bila ta nesrečna korona vmes, ne. Dejansko smo že vsi malo pozabili, se mi zdi, kolektivno smo kar malo potlačili to obdobje, ampak če razmišljaš, 2 leti realno nismo mogli toliko špilati, kakor bi lahko, ne, drugače. Ker tudi v tujini se je zagotovo to poznalo, da nismo toliko igrali, ne. Naslednja, ki bo vas gostila, bo Snowflakes. Tako, ta je pa od Gašperja in spominja na en tak zimski dan, ki mogoče počasi pridejo, pa kakšna snežinka pade.
Noreja, album Setev vdaje Radioaktivno. Vidim, Anej, da si prinesel s sabo še fizični nosilec zvoka. Ja, jaz mislim, da kakorkoli je mogoče staromodno, ne more biti vse nekje v oblaku na strežniku, pač določene stvari je treba spraviti tudi v fizično obliko. Zaenkrat je to samo CD, mogoče, če nam bodo kdaj finančne zmožnosti dopuščale tudi kak vinil natisnemo, je želja, zaenkrat si pač to ne moramo privoščiti. Jaz sem kar zagovornik tega, da je glasba tudi na fizičnih nosilcih. Žal, če je to samo na strežniku v oblaku, lahko zgine. Ok, tudi fizični nosilci se lahko pokvarijo, ampak je pa šansa dejansko manjša. Še posebej, če jih je vsaj par 100 natisnenih in nekje obstajajo, bodo verjetno tudi obstali en čas. In se mi zdi, da je pomemben zapis to, da še zmeraj imaš nekaj za v roko za prijet. Ta glasbena vizitka je dosegljiva pri vas? Je dosegljiva pri nas ali pa preko založbe Celinka, pri kateri je tudi šla ta zgoščenka. Tako da kakorkoli, po kjerikoli poti, veseli smo sam, da pride dalje. Ste prisotni potem tudi na streaming platformah? Seveda, dejansko vse zato ni več tak problem, je šlo na vse te pomembnejše streaming platforme, je šlo. Saj pravim, oboje mora biti. Jaz mi pač enostavno se ne da premagati, kako bi rekel, lagodnosti streaminga, pač pretočiš lahko kadarkoli, kjerkoli spomniš se, zdaj bi pa to poslušal, vsi imamo zdaj že prenos podatkov na telefonu. Tako da je ena stvar, kjer moraš biti prisoten, nekako se pa ne moramo tudi odpovedati, da imamo en CD na koncu narejen. Imate tudi kak odziv streaming platform? Zaenkrat nisem še pogledal dejansko, kaj je bilo, ampak zagotovo je bilo kaj. Pred zadnjo, ki jo bo spustila v radijskem delu pogovor, preden se preseliva še samo na splet, bo Stara Gora. Tako, to je pa še ena izmed teh pesmi, ki je iz knjige Jakoba Konda Skrivnost srži. Je pa ena taka melanholična pesem, ko se en ta protagonist je sam in se pogovarja z Goro, če tudi ona iste stvari videla, ki jih zdaj pač on doživlja. Bi pa mogoče povedal, da je tukaj bil pa tudi gost, Metod Banko je odpel ta komad, ki ga je pa napisal Gašper Šinkovec. Stara gora, ki stojiš od zore časa mnogo dni, nad nami bdiš in se smehljaš, pogled tvoj truden skoraj spi. Stara gora, daj povej, si mnogo časa videla, je kdo še tukaj bil poprej, ko mlada si še ti bila. Skupaj s tabo bom zaspal, ljubila si pomladni sneg, ki solza tvoja je postal.
Stara Gora skupine Norea z albuma Setev, a ne drugače pa, kot sem preveril na spletu, imate spletno stran, ste eni izmed redkih še, ki to ohranjate. Spet, meni se zdi, da spletna stran ne rabi biti neki ful ažurna, ne rabiš imeti ne vem kaj vse gor. Je pa to meni isto, kot da če greš nekam, pa če imaš nek posel ali pa nekaj, da imaš vizitko v žepu. Tu nas lahko vidite, tu smo, tu so tiste osnovne informacije, o katerih pač o nas morate zvedeti. Na enem kupu in to je to. No, na spletni strani sem namreč ugotovil, da prihajate iz slovenskih gozdov. Ja, se bom spet mogel spomniti, kdo je to rekel. To je pa bilo v eni recenziji, mislim, da na Sigicu, od Viž. In je avtor napisal tako, da je to keltski ples na slovenski les. Nam se to zdelo čudovito. En tak super opis glasbe naše se nam je zdel, potem pa pač, ker smo valjda v takem svetu, da moraš biti cel dvojezičen, kako bi mi zdaj to v angleščino spravili. Ne? In pol smo malo mozgali, pa da se še malo rima, ne? Tako se pač v izvoru in smo nekako prišli do Celtic Moods from Slovenian Woods. Zelo duhovito. Tako. Drugače pa verjetno tudi vsa družabna omrežja. Ja, ki so nujno potrebno. To je spet tisto, ne? Zdaj veliko bolj bi mogli biti prisotni, ker smo, ampak enostavno vsi imamo službe, vsi smo malo utrujeni, potem bi pa še moraš objavljati, pa smo, ampak bi lahko bili bolj prisotni, rečemo tako. Ta družabna mreža nas običajno že vse prehitevajo, zaradi svoje zahtevnosti. To je dodaten šiht, ne? Ampak na koncu si rečeš, ok, dajmo raje ta cajt porabiti, da vadimo, da sam doma vadiš, vse se prisiliš, pol pa narediš kako objavo, ampak ja, je pač ena stvar še za razmišljati zraven. Zadnja, ki bo vas pustila v radijskem delu pogovora, kajti potem se preseliva še na splet, bo Odidi svobodno. Tako, ta je pa še ena izmed tekstov iz Skrivnost srži, je pa o tem, ko se lovec poslavlja od plena in pač eno tak poklon lovca plenu, pač, da ga pospremi na ono stranstvo. Anej, hvala za sedaj. Hvala. Ostaneš v moji družbi, od radijskih poslušalcev se posloviva. Tako. Greva pa naprej na podcast in YouTube oddaja Radioaktivno. Hvala ti za enkrat. Hvala lepa. Svobodno, moj brat, prek noči, zapusti to krhko telo in daj nam življenja in svojih moči, ta smrt naj darilo nam bo. Zdaj konec trpljenja je stranje oči, a konec ni tvojih poti. Kjer oče tvoj hodi, kjer vse je lepo, tam hodil boš z njim zdaj še ti. Srca v zemljo se večno kolovrat vrti, kar nekdaj živelo je, šlo je v nebo in jutri se znova rodi. Kar nekdaj živelo je, šlo je v nebo in jutri se znova rodi.
Sem Anej iz skupine Norea in poslušate oddajo Radioaktivno.
Little Green Box skupine Norea z albuma Setev, Ane ostaja z mano v oddaji Radioaktivno. Kako ti gledaš na slovensko glasbeno sceno? Jaz gledam na slovensko glasbeno sceno dosti pozitivno. Vidim marsikje izboljšave možne, ampak ustvarjalnosti pa mislim, da nam ne manjka. Kje bi si mogoče želel malo več, malo spremembe, recimo v čemer je veliko govor, rad bi, da bi bilo okolje bolj podporno. Recimo temu, okay, mi zdaj nismo več najmlajši, ampak želel bi si, da so mladinski centri, da bi bili klubi, da so prostori, kjer bi se lahko pač mlajši od starejših naučili kaj, da predvsem tu vidim možnost napredka, da bi bili malo bolj podporni ustvarjalcem, ki prihajajo na sceno, ali pa ki bi si želeli ustvarjati, pa mogoče še ne znajo, kako točno. Ne, ker ni dost sam talent, ni dost sam kreativnost, mora biti tudi okolje, kjer se lahko to razvije potem. Mogoče bi tu videl malo več možnosti, drugače pa se pravi, ustvarjalcev, predvsem v tej, recimo, tej neki ljudski etno sferi odličnih zasedb je velik. Tako da sam podpreti jih je treba. Bi lahko mogoče izpostavil 5 glasbenih imen slovenske glasbene scene, ki so tebi istopajoči? Zdaj bom sam prijatelje našteval. To pa moram zdaj malo razmisliti. Zagotovo, vse sem je že prej omenil, zagotovo bi izpostavil zasedbo Zajtrk. Meni sta res čudovita. No. En tak etno šanson. Ne nazadnje ste bila tudi letos na festivalu šansona. Ja, res je. Z super pesmijo drugače. Meni je bila kar zelo blizu. No, ta komad od vseh mi bil najbolj všeč na šansonu. Zdaj, kaj bi še iz ljudske sfere, bi po moje rekel, da so mi med ljubšimi Istrijani Vruja. Oni mislim, da so tudi album dali predlani noven ali pa kaj takega. To mi je super. Kaj bi še od slovenskega trenutno poslušal in izpostavil? Ja, od Janeza Dovča projekt, ta zadnjih par je bil super, za ker sem tudi ta musical je fajn, no. Okay, potem med bolj zanimivimi ustvarjalkami zadnjih par let bi rekel mi je Zvezdana Novaković, zelo taka zanimiva pevka, ki se malo na slovensko ljudsko naslanja skozi malo čez Bolgarijo, čez bolgarski način petja. Dajmo se še provati koga takega, ki mi je res zanimiv v zadnje čase. A provam še kaj ne iz ljudske sfere najdete ali pa... Ne glede na žanr. Ne glede na žanr, bi pomogel. Vse smo jih že prej omenil. Letos sem bil celo na koncertu, mi je uspel Bakalina Velika. Čudovita zasedba. Se bi lahko še našteval. Dajma še recimo reči Širom. Širom bi še rad izpostavil, ja. Oni so pa bolj tak ambientalen folk, kako bi to opisal. Tako da, to z glave. Glede na to, kar si sedaj naštel, sklepam, da tudi sam poslušaš slovensko glasbeno sceno, pa slovensko glasbo. Ja, kakor mi uspe, pa kakor se le da, ne. Zdaj, naštel sem jih bolj iz te scene, v kateri smo tudi mi, ne. Drugač pa, probam slediti, kaj se dogaja. Ja, ampak predvsem sledim, kar se na ljudski sceni dogaja, no, to, kar spremljam. Priznam, da sem mogoče malo metalsko sceno zanemaril zadnjih par let, sem bil 5-6 let nazaj malo bolj aktiven, kar se tega tiče, ampak probam, kakor mi je čas, da pušča odkrivati novo glasbo. Nisem več najmlajši, ne, in se mi zdi, da bolj padeš malo v ta cikel ene in iste glasbe, ki jo poslušaš, ampak se pa treba vsake tok časa tudi malo izstopiti iz tega. Bom sedaj malo preveril, koliko spremljaš, pa koliko poznaš slovensko glasbeno sceno. Dajem ti preglednico iz 5 stolpcev. Iz vsakega stolpca boš izbral eno številko. Jaz si zavrtim kratek glasbeni izsek, ti pa mi odgovoriš, kdo je izvajalec in kakšen je naslov skladbe. To pa videla zdaj. To boš sedaj poskusil, pa upam, da boš kaj etno-folka zadev. Ja. Kaj ti so skladbe različnih žanrov. Ja, super. Pričneš v stolpcu A. Dajmo reči 62. Psice gor na štango bova tako hitrej prišla, dej noge ven v lukam, lahko pritisku, kar se da. Cela zemlja trese, ker to hitra sva, je treba počasnej, da nov guma počila. V Ljubljani ga skoraj moraš uporabljati, če želiš kam priti iz točke A na točko B. Fora je, da komad bi po moje lahko od začetka do konca zapel. Prevozno sredstvo je naslov skladbe. Ja, bicikl, to je. Bicikl, ampak to ni problem je zasedba.
So ljudje, ki se potepajo. Leteči potepuhi. Tako. Tako. Leteči potepuhi, bicikl. Stolpec B. 59. Dobro, tega vokala ne moreš zgrešiti. No, tudi to je legendarna skladba, veš, mislim, da Anej, kdo je to? Zasedba Mi2, naslov skladbe pa Zbudi me za 1. maj. Tako, mimo grede, Mi2 so imeli 1000 koncert letos. Bi znal biti. Celo posneli so ga. Možno, ok. Sedaj pa je išel album z tega 1000 koncerta. No, to pa nisem vedel. Stolpec C. Pa rečemo 53. Tak je plan, vse je v glavi, danes se leti in za vsak polet treba je pustiti vse. Tak je plan, vse je v glavi. Ta bo verjetno malo težja. To priznam, da ne bom poznal, probam pa vokal prepoznati. Bom ti pomagal, da vokalist te skupine je sedaj tudi solist in izdal je pred kratkim, oziroma letošnjem letu tudi album, nosilec zvoka pa je prav zanimiv. Mislim, da je edinstven v Sloveniji zaenkrat. Namreč album je šel na Frisbeeju. Super. ne bom vedel. Ne pade mi. Cover Lover so to, vse je v glavi, Simon Vadnjal pa je pevec, Okay. ki ga verjetno poznaš tudi z televizije, če jo gledaš. Vse vokal mi je bil znan, sem ne bi vedel, kam bi dal drugače. Stolpec D. Ok, pa dajmo neki manjšega 14, recimo. Danes je vse mogoče, obvezno smer v raj. Dela se, kar se hoče, nimaš kaj, ne greš nazaj. Danes je vse mogoče, imena ne izdaj. Dela se, kar se hoče, ni več zdaj, potijo nazaj. Slovenska skupina, ki je že kar nekaj časa prisotna v radijskem etru. Moč zdaj zelo meglo brcno, ampak glede na stil pa na dva ženska vokala bom rekel Hellcats. Ne, ok. Samo en ženski vokal je. Pa nas ne to več. Brez napak pa mislim, da je naslov njihovega zadnjega izdelka. Ne, našlo, žal. Ice. Ojoj. To pa je ime, ki ga pa že en cajt nisem slišal. Vse mogoče je naslov pesmi. In še stolpec E, to pa so skladbe zadnjih 2 let, tako da moderna produkcija. Bomo videli, kaj se bo zgodilo. Dejva 117. Ona je ta, ki plete poti do srca. Ona je ta, ki dala bi vse, kar ima. Poznaš to skupino? Žal ne. Če si pozorno prisluhnil, so malo po primorsko zavile. Ja, zato prva asociacija mi je bila Rudi Bučar, ampak nisem čist prepričan, če je to njegov vokal ali ne. Ne. Ni, ne. Se mi zdel, da ne. Je pa zvenel primorski, a kdo je z primorske še? Skupina na G. Na G? Ja. Ne. G mi pa... Ti mu kar povedal ime skupine pa naslov skladbe. Povej. Gedore. Gedore? Ne, bogano, priznam. Tudi oni so izdali album. Ona pa je bila slišana skladba, oziroma izsek skladbe, zapeli pa so jo na Melodijah Morja in sonca 2021. Ok, pa bom priznal, da jih nisem poslušal Melodij Morja in sonca. Jaz sem bil tam, tako da Okay. je potem kar poznano. Vidim, da vse poznaš, da si večino skladb pa vseeno že slišal. Ja, ne, slišal sem, slišiš na radio, sem poslušaš z levim ušesom in ne spremljaš čisto točno, kaj je zdaj to bilo, ne, in pač se ne zatakne nikjer po tem možganih. Veš, da moram tudi priznati, če bi tudi meni, ki vseeno pripravljamo oddajo slovenskih glasbenih sceni, zavrtel marsikatero te skladb, ne bi znal naslova ali pa izvajalca. Povezati, ne. Povezati, kajti v zadnjih letih je slovenske glasbe ogromno, v primerjavi s takrat, ko sem pričenjal na radiju. Je res. Predzadnja, ki bo vas spustila, bo Olaf the Happy.
Ja, ta komad ima mogoče tudi malo štorije za sabo. Tega igrata v bistvu na albumu sam Robi pa Gašper, ker je Gašper naredil to melodijo in potem se nam malo ni več dal na eni točki. Pa sta dva sama naredila. In potem smo zmer, ko smo bili na vajah, sej to znava, sej znava. Pa tudi mi smo bili, sej ne rabima iti, sej v redu. Pač, da na umu do ostali čakali, pa oni dva to vežbata. No, potem pa ne vem koliko, mi sta več kot 60 tekov v studiu naredila z njim ali nekaj takega. Pretiravam malo z dobro zgodbe, ampak nisem pa davč. Kako potem prišlo do končne odločitve, katera verzija je najboljša? Žreb? Poslušaš pa se odločiš. All of the Happy, skupine Norea z albuma Setev, a ne za konec tega pogovora. Setev je sveža, sedaj mora med ljudi, oziroma je že med ljudmi. Tako. Potem pa še na odre čim več. Ja, zaenkrat sicer še nimamo toliko veliko zbukirano, ker smo se malo odmaknili od tega, ker smo se na album bolj pripravljali. Ampak ja, zdaj imamo en nastop še v Litiji, potem pa v 2024 probamo čim več stisniti. Potem pa boste verjetno tudi glasbeno raziskovali naprej. Ja, ne vemo še točno, kaj bomo naredili. Zdaj bomo malo to špilali, potem pa bomo videli, v katero smer nas zanese naprej. Bo pa glasba ostala filter za sproščanje. Zagotovo. Še eno bova dala za konec tega pogovora, in sicer bo to Skrivnost srži. Tako. Ta je mogoče najbolj izvenserijski na albumu. Tudi recimo v tem je bilo največ nasnemavanja, ker si ga je Ana zamislila bolj takega filmskega, bolj ambientalnega. Tako da, če je kjer bolj tak klasičen studijski postopek, da se nasnemava, je bil pri tem. No. Ker je veliko enih zvokov nasnetih noter, veliko enih plasti, da je potem pač na koncu izpadel tak komad, kot je. Ne nazadnje pa tudi tak naslov, kot si prej omenil, literarnega dela, na katerega ste se naslanjali. Ta komad je nekak poklon tem knjigam, pa tudi lepo potem zaključi in zaokroži album. Skrivnost srži skupine Norea za konec. A ne, hvala, da si se oglasil v oddaji Radioaktivno, ter uspešno in čim bolj delovno naprej. Ja, hvala nazaj, pa hvala lepa.
Sem Anej iz skupine Norea in poslušate oddajo Radioaktivno.